Kako je možno, da v času največje zdravstvene krize v moderni zgodovini ta vlada sprejema zakon, s katerim zagotavlja 780 milijonov za orožje? 3700 ljudi je umrlih, 130 tisoč ljudi nima izbranega osebnega zdravnika v tej državi. In to je možno zato, ker so to in takšne prioritete vlade, ni človek na prvem mestu. Vlada, v katero, ponavljam, kandidat, vstopate zavestno. Kandidat Poklukar je Zavod za zdravstveno zavarovanje vztrajno imenoval na zaslišanju zavarovalnica. Ampak to ni zavarovalnica, to je javna blagajna, ki deluje po principih solidarnosti in načrtovanja. Ni popolna, ampak vsekakor tudi ni zavarovalnica. Je pa lansko leto Zavod za zdravstveno zavarovanje končal s 87 milijoni evrov primanjkljaja. Zakaj? Ker tudi ta vlada meni, da gre zgolj za zavarovalnico, ki je treba čim prej potopiti in ustvariti prostor za privatne zavarovalnice in zasebnike, ki temu sledijo in čakajo. V času te vlade je bil v interventni zakonodaji sprejet razpis, preko katerega bodo zasebni izvajalci zdravstvene dejavnosti v žepe pospravili milijone zbranih premij dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Nepravičnih in nesocialnih premij, ki so jih v času krize plačevali tisti najšibkejši, za katere gospod Poklukar meni, da jih je potrebno zaščititi. V času te vlade so zavarovalnice pospešeno in kalkulirano kupovale in še kupujejo zasebne izvajalce zdravstvenih storitev in dejavnosti. V času te vlade je en posameznik hkrati sedel v strokovni skupini za COVID-19, obenem pa kupoval javno infrastrukturo ter mastno služil s hitrimi testi. Ta vlada ščiti kapital, svoje lastne interese, svoje prijatelje. Nikakor pa ne najšibkejših. Še enkrat, to je vlada, kandidat za ministra za zdravje, v katero vstopate. Iz predstavitve na matičnem odboru za zdravje je mogoče sklepati zgolj in samo to, da bo Janez Poklukar nadaljeval delo te vlade. Dobivamo torej še enega ministra, ki bo za kratek čas držal štango, medtem ko bodo košček za koščkom delovnim ljudem odzeli še tisto malo javnega zdravja, ki ga je še ostalo. Zato je v resnici možno zgolj dvoje. Ali gospod Poklukar ne ve, kaj se spušča, ali pa ve in mu je vseeno. V prvem primeru ni primeren za ministra, v drugem še manj. V Levici bomo zato njegovi kandidaturi nasprotovali. Hvala.